Konji se razvrščajo za štartnim avtomobilom. Avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače. Distanca 1600 metrov. V prvi vrsti 1 Lady D, 2 Condoleezza, 3 Lady Way, 4 Anubis, 5 Akriger, 6 Lepotica in 7 Fortuna HD. Ter v drugi vrsti od notranjega robu navzven. Ikona, Rosabela, Lerven, Sen, Anna Scott in Fiona May. 20 metrov do štarta. In štart dan. Bil je tudi to hiter, eksploziven štart. Najbolj ugodno seveda tam za prvo vrsto. In kot zgleda je dobra pozicija ena izkoristila Lady D. 5-letna kobila Lady D, ki se je letos najviše zavihtela do 4. mesta pred tednom ni na ljutomerskem hipodromu. Lady D, potomka Gert Novembra in Letrus. Številka 4, diskvalifikacija. Številka 4, diskvalifikacija. Na čelu številko 13, Fiona May in Makovec Slavko. Trenutno na drugem mestu tam Rosabella. Na tretjega je sedaj padla Lady D. To je trenutna razvrstitev, tam pa na tretji poziciji ogroža Lady D, tudi številko 8 Ikona. Ikona in Lady D poravnani na tretji poziciji oziroma na tretjem mestu, na čelu nič novega. Videli bomo, kakšen bo tempo po tisočih metrih, tudi tokrat izvrsten 1.17. 1.17, maksimalno bi skoraj lahko rekli pripravljena steza. Poglejmo, pred zadnjim zavojem, 4 leta ko bila Fiona May in izkušeni Makovec Slavko, trenutno na čelni poziciji. Tam poteka ogorčen boj za drugo mesto. Vendarle se je sedaj sama prebila na drugo mesto. Štartna številko 8, 4-letna kobila Ikona. Še več, Ikona zmanjšuje razliko napram prvo uvrščeni. Videli bomo, kakšen bo razgled. Fioni May, zadnji zavoj, sedaj ciljna ravnina. Vendar tudi Fiona May ima moč potomka Gert Novembra in Fortune Sili. Le kdo ji še lahko vzame zmago? Bo v 20. nastopu to druga zmaga v karijeri za Fiona May, kot zgleda, da Fiona May prva skozi cilj, Ikona drugo mesto in preboj na tretje mesto je tam uspel Lepotici.